Včerajšnjega dne, okrog 15. ure, smo na operativno-komunikacijski center Policijske uprave Koper prejeli klic, da je v vasi Gorjansko na območju policijske postaje Sežana prišlo do spora med moškima in pri tem je bilo omenjeno tudi strelno orožje. Tako je bilo na kraj poslanih več policijskih patrulj in kriminalisti. S prvim zbiranjem obvestil je bilo ugotovljeno, da je dejanja osumljen 50-letni moški domačin iz vasi Gorjansko. Ugotovljeno je bilo, da je osumljeni nekaj pred 15. uro prišel v lokalno trgovino, z dolgocevnim orožjem puško šibrenico vstopil v trgovino, ustrelil v notranjosti v zrak, nekaj zakričal ter trgovino zapustil. Pred trgovino je nato še ustrelil v avtomat z napitki. V času dogodka se je v trgovini nahajala trgovka in dve stranki. V dogodku ni bil nihče telesno poškodovan, nastala je le materialna škoda. Storilec je nato dejanje izpred trgovine zapustil in se z vozilom odpeljal do ene od stanovanjskih hiš v naselju Gorjansko. Tam je ponovno vzel v roke dolgocevno orožje, puško šibrenico, vstopil v stanovanjsko hišo in predtem tudi enkrat ustrelil, ter domačinom, ki živijo v tej stanovanjski hiši, tudi zagrozil. Po dejanju se je storilec zopet odpeljal z osebnim avtomobilom. V hitri akciji je bilo vozilo izsledeno na območju naselja Gorjansko in sicer v neposredni bližini stanovanjske hiše, kjer osumljeni tudi prebiva. Za reševanje nastale krizne situacije smo poklicali na pomoč tudi gasilce in reševalno službo. Ključno pa je bilo to, da smo v reševanje takoj vključili tudi policijskega pogajalca iz Policijske uprave Koper. Ta je večkrat poskušal navezati stik po telefonu z osumljenim, večkrat ga je klical, pošiljal mu je tudi SMS sporočila, vendar se osumljeni sprva ni odzival. Po našem vztrajanju oziroma po vztrajanju policijskega pogajalca se je osumljeni le odzval na klic in pogajalec je uspel vzpostaviti stik z osumljenim. Pogajanje je trajalo več kot pol ure in pri tem ga je pogajalec uspel prepričati, da se osumljeni preda. Osumljeni je potem dejansko izstopil neoborožen iz stanovanjske hiše in se predal policiji. Policija ga je prijela, varnostno pregledala in mu na podlagi zakona o kazenskem postopku tudi odzela prostost. Osumljeni se trenutno nahaja v policijskem pridržanju in trenutno potekajo aktivnosti za dokazovanje kaznivega dejanja. Preiskujemo kaznivo dejanje povzročitev splošne nevarnosti po drugem odstavku 317. člena, kar pomeni, da je za to dejanje tudi zagrožena zaporna kazen od 1 do 8 let. Kot že omenjeno, kriminalistična preiskava aktivno poteka in zato dodatnih in drugih ugotovitev v tej fazi postopka ne morem posredovati. Hvala. Torej, to je to. To bi bilo to. Ima mogoče kdo kakšno vprašanje?